Najboljši za me. Radio Krka. Pozdravljeni, sem Damjan Skok, pomočnik komandirja na policijski postaji v Dolenjskih Toplicah. Na pobudo Nacionalnega inštituta za javno zdravje se danes družimo v Vavti vasi, kjer bomo z otroci osnovne šole in vrtca opravljali ene vrste učno delavnico z neposrednimi udeleženci v prometu na temo varnosti v prometu. Naše druženje je zastavljeno tako, da bomo seveda nadzirali voznike, preizkušali alkoholiziranost ob bližajočem se Martinovem in seveda v sodelovanju z otroci bomo voznike nagradili z risbico, v kateri prosimo, da bi vozniki vozili v prometu trezni oziroma ne bi uživali alkohola, kajti alkohol predstavlja za našo družbo ali pa škodljiva raba in tvegana raba alkohola za našo družbo predstavlja še veliko tveganje, še vedno veliko tveganje. Ne nazadnje, tretjina smrtnih žrtev na slovenskih cestah povzročijo alkoholizirani vozniki in cirka 10% vseh prometnih nesreč, ki se zgodijo, je pri povzročitelju prisoten alkohol. Zato nikar sesti pod vplivom alkohola za volan. Hvala. Sem Janja Jurečič, regionalni promotor zdravja na inštitutu, Nacionalnem inštitutu za javno zdravje območna enota Novo mesto. In danes, kot že pretekle leta, se pravi že četrto leto, obeležujemo oziroma izvajamo ulično akcijo programa Otroci za varnost v prometu. Ta program je sicer sestavljen najprej bil iz likovnega natečaja, kjer so otroci pošiljali svoje likovne izdelke na temo alkohol in promet na naš nacionalni inštitut. Potem smo nekaj teh izdelkov izbrali in danes ob ulični akciji jih bodo otroci razdelili voznikom. Zdaj ta bistven namen akcije je ta, da se ozavešča voznike, da pač alkohol ne sodi za volan. Da pa to počnejo otroci, ima pa še dodano vrednost, ker otrok nekako na svoj način sporoča, da je tudi udeleženec v prometu tisti najšibkejši in seveda jim sporočajo in zaželijo srečno vožnjo brez alkohola, hkrati pa jim izročijo enega od likovnih izdelkov, ki so jih izdelali sami. Živjo, kako je tebi ime? Taj. Taj, povej mi, kaj ti misliš, kaj se lahko zgodi, če človek vozi pijan? Lahko greš v zapor. Pa kaj še? Kaj se še lahko zgodi na cesti? Lahko se pa še zaletiš. Sem Bogdana Hočevar, pomočnica ravnateljice osnovne šole Vavta vas. Otroke v naši šoli in v vrtcu ozaveščamo o varnosti v prometu. Z veseljem smo se pridružili k natečaju in danes izvajajo naši otroci tukaj akcijo in ozaveščajo vse voznike o varnosti v prometu in tudi proti alkoholu. Živjo, kako ti je ime? Žan. Žan, povej mi, kaj misliš? Kaj se lahko zgodi, če človek vozi pijan? Lahko se poškoduje, pa ne ve, kaj noga dela in potem, kaj prehitro vozi, potem pa lahko ga policist ustavi in ga lahko zapre v zapor. Ja, hvala. Živjo, kako ti je ime? Lauro. Lauro, povej mi, kaj misliš, kaj se zgodi lahko, če človek vozi pod vplivom alkohola oziroma pijan? Zaleti se. Res je. Živjo, povej mi naprej, kako ti je ime? Anže. Anže, daj mi ti povej, kaj misliš, kaj se zgodi, če človek vozi pod vplivom alkohola, pijan? Da se zaleti. Pa še kaj se lahko zgodi? Če ne gleda, pa pije, pa da nekam vode, se lahko zaleti v drug avto, pa je nesreča. Super.
Hvala lepa, Anže. Živjo, povej mi najprej, kako ti je ime. Kaja. Kaja, kaj misliš, kaj se lahko zgodi, če človek vozi pijan? Zaleti se lahko. Pa še kaj? Umre. Tako, tudi lahko. Hvala. Najlepša hvala. Izvolite še vozniško dovoljenje. Vesel, če boste pogledali vsebino. Ja. Vesel, dobro, nasvidenje. Nasvidenje. Znate? Ne, to pa ne tako. Bom jaz vam razložil, ja. Čestale ustnik, pihate približno 3 sekunde. Aha. Z enim izdihom, tako začnete. Kar izvolite. A, da vgarno usta? Kar izvolite, ja. Kar, kar močno. Še enkrat potrebno. Večje pa nimam. Evo, rezultat je 0-0. Ja. Hvala ni bilo nič, kaj delaš, ne? Vredno, gledajte, en tudi bova, pravda. Prav zajemete sapo, 3-4 sekunde pihnete, da kar je bilo pristalo. Čim vi pihnete. Poredje, pustnike, veš? Tukaj, tukaj je ta voznica. Evo, tale v rdeči bundi vam bo nekaj povedalo. Kaj biš rekla? Hvala. Znano, ne, zadeva? Ja, enkrat sem to zdaj sem. Zajemete samo po 3-4 sekunde. Pitajte, da kako je aparat. Evo, jaz bi čim višji tam. Dobar je. Ustavite, veš? Kako da pošli kuća je bilo? Ja, hvala lijepa. Kod tvoja sreća. Izvolite. Hvala. Hvala. Voznike opozarjali, da je naj ne pijejo. Kaj? Pije. Da ne pijejo alkohola, kaj ne? Hamo. Kaj se mi? Ložim se. Bravo. Hvala, pači. Tako.